Zdaj pa Ameriko, ne, je pa treba le vedeti, da Amerika je država, ki je nastala iz priseljencev različnih generacij in tam seveda se ta zastava funkcionira drugače. Ta patriotizem je priseganje zastavi kot abstraktnemu modelu in privrženosti državi, ki jim omogočajo boljše življenje. Medtem so generacije še vedno Irci, generacije še vedno Angleži, Škoti, in tako naprej. In ne samo, da te identitete irske, poljske, slovenske, škotske, zdaj pa seveda latinoameriške, karibske in tako naprej, ne samo, da so izjemno, so ne samo, da bi bile zatirane, nasprotno, pospeševane in negovane so. Tako, absolutno nimam nič proti temu abstraktni priseganju države in zastavi v tem smislu, kot je ameriški, nasprotno, zelo všeč mi je. Ampak to ni ta isti patriotizem poenotenja, ki se je pri nas hote ali ne hote skozi določene prakse kodiral. In to je ta velika razlika, o kateri govorimo. Ker ni enako, ne, če se čutimo enake kot državljani, ne, ne, kot če se videl, čutimo enake kot pripadniki. Kaj bi bilo, če bi imeli, ne vem, recimo, takšne drugačne manifestacije, kot jih imajo recimo, v Ameriki v različnih predeljih. Tam se do mene sprašuje, če v nekem okolju začne predvati španski jezik, zaradi tega ni po konci pet različnih strank in upijajo zaradi tega in tako naprej. No, sej tudi jaz nima niti v ustavi uradnega jezika, tam niti angleški jezik ni uraden po ustavi. Ampak jaz bi z to temo res na hitro šel skozi, ker imamo še ja. Sekundica. Jaz bi recam res še enkrat rekel, jaz ne govorim, da je treba vse v eno formo spraviti, da moramo biti z domovinsko vzgojo vsi enaki, ampak jaz ne idem nad sporenga, če se tudi priseljenci iz bivših jugoslovanskih republik učijo v naši zgodovini. To ni nad slabega. In nič ni slabega in jaz tudi govorim o tem, domovinskem vzgoju ali pa v domoljubju v abstraktnem smislu, da podarjamo simbole, ki nas združujemo. Še vedno smo pa lahko Gorenci, Dolenci, Primorci, še vedno smo pa na koncu vsi Slovenci. Dobro, no, mi smo omenili dobenega izmen Slovenije znotraj te formulacije, ampak ne vem, jaz bi šel, gremo na drugo vrsto zasvojenosti, dobesedno na vprašanje drog, naslednji sklop. Mogoče kakšna se vam zdi današnja praksa oziroma kakšna bi mogla biti v prihodnosti v odnosu države, predvsem represivnih organov nasproti uporabnikom teh nedovoljenih drog, ter ali bi mogla država na drugačen način pristopiti k reševanju. No, se zadnje se bo v svobodni družbi vedno našel posamezniki, ki bodo prakticirali uporabo takšnih in drugačnih drog. Ter ali ne bi tako izobraževanje, pomoč države na takšen in drugačen način omililo vse posledice. Potem naprej, ali ni tudi družba, ki dopušča dovoljene droge, kot so alkohol, tobak, ne več tako veliko, ampak vseeno, kofein, hinavska, ko obravnava uživalce prepovedanih drog, so nasazadnje ena in druga vrsta drog sproža velike družbene rane, mogoče so samo časovni okviri drugačni. Ter mogoče še čist na kratko na koncu, ali se zavzemate za legalizacijo mehkejših drog? Pa bi, ne vem, mogoče začeli s... Gospod Bajde, mogoče še ni, pa ja, pozdravši, ne? No, kar se tiče mojega osebnega mnenja pri tej zadevi, ker tem nismo še dosti razpravljali okoli drog, moram reči, da če bi šel do zadnje naprej, jaz mislim, da bi z legalizacijo določenih mehkih drog, predvsem se mislimo po domače povedali trave in tako naprej, dosegli mrskej in sicer v tej smeri, da bi vzeli roke iz rok, bi rekel, določene stvari, tako rekoč mafiji, ki se s tem preživlja in preprodajalcem in tako naprej. Je pa prva stvar, ker je, da je treba, država mora zagotoviti izobraževanje, da bojo vsi seznanjeni z nevarnostmi drog, kaj vse to doprinese in kaka škoda se lahko s tem posamezniku povzroči.
Druga stvar, kar je, se mi zdi zelo pomembno, je vprašanje dejansko dvoličnosti države. V tem sem trdo prepričan, da je tista droga, ki je recimo dovoljena pod narekovajem in je popolnoma zelo neprimerno, da vidimo po televiziji recimo zadeve, ki se nazdravljajo in se alkohol praktično dovoli, da se uporabljajo na različnih nivojih, ponekod v mrzkaterih državah se to krepko skriva, da se ne deva zgleda najmanjšim tudi na tem področju, nekaj ponovat pride tudi do kombinacije različnih odvisnosti in jaz mislim, da recimo bi v skrajni čas, da se sprejme strategija boja proti alkoholizmu, med drugim tudi kar se tiče pa stvari, glede uživanje drog, jaz mislim, da je to nažalost tudi tako, da je to stvar enega posameznika, da bi pa država mogla vse sile vpreči v to, da bi preprečevala preprodajo in pa seveda recimo konkretno izdelavo drog in te zadev. Ne? In da mislim, da na tem nivoju se še premalo dela in da veliko teh linij prekupčevalskih gre peč preko Slovenije in seveda potem veliko droge ostane normalno tudi v Sloveniji in da je to kar velik problem. Tudi sam vidim, kako je glede zdravljenja z temi preko zdravstvenimi domovi v Sloveniji, kjer pač nudijo nek nadomestek drogam, ne, in da to ni rešitev, da se to dela, ne, potrebno je spremeniti način življenja, vzgaja družinske vrednote in te zadeve in mislim, da v tem primeri bo mrske samo zdravljenje, tudi velikrat je narobe zastavljeno, pač v tej smeri, da se razen teh komun, kjer se dejansko načijo živeti samostojno, medtem ko drugod nekako še nekoga odvadijo od različnih drog, da bi pa spremenil način življenja, pa ne, in to ne pripelje pa do dolgoročnih rešitev. In zaradi tega se zmeram teh stvari ponavljajo, velikrat vidimo, da je pač problem, da se že dejansko zdravijo in da kasneje spet zapadajo v iste stvari, ker je pač enostavno, niso navajeni živeti drugačne. Treba je način življenja spremeniti. Jaz bi dal besedo zdaj gospodu Zidarju s tem, da bi sam malo razširil vprašanje od kolega na ta način, da bi se mogoče opredelili tudi do tega, če droge so nujno problem že same po sebi, ali so lahko problem samo, če ima posameznik pa s tem problem. Ker lahko imamo tudi posameznike, ki z drogo nimajo problemov, zato je lepa formulacija enega ameriškega psihiatra, da so droge problem takrat, ko imajo posameznik z njimi problem, ne pa same po sebi, pa mogoče, če nadaljujemo. Ja, torej, jaz mislim, da naša družba je v primerjavi s tisto družbo, v kateri sem jaz živel ta mlada leta, ne, v socializmu, veliko bolj negotova in tudi mladina je bolj negotova, manj samozavestna in seveda tudi potem išče neke načine, da tista svoja manjša samozavest torej nekako nadoknadi z nekimi stvarmi, ki jih uživijo, ne? Ki jih pripravljajo neko stanje, v katerem pa imajo potem neko zavest, se zavedajo, niso deprimirani. Ne? Tako da jaz mislim, da bi v tem se morali predvsem več pogovarjati. In to na prvem mestu v šoli. Rejte, jaz sem šolnik, jaz sem profesor fizike na srednji šoli in mi se veliko krat učenci vsem tem pogovarjali. Spravim, ni ga vprašanja, ki je neumno in ne sme biti vprašanja, ki te tešči za vse večne čase. O tem se je treba pogovoriti in seveda najti tudi neko alternativo za to, kar trenutno danes je. Ne? Se pravi, koliko imamo tukaj drog, koliko imamo tukaj alkohola, koliko imamo tukaj, ne vem, tudi eni celo z delom obsedeni, eni seksom in tako naprej. Zaprav ponuditi nek zdrav način življenja. Zdaj pa tako, kot kristijan pa seveda, glede, mi smo po naši torej po naši miselnosti, ne, smo vsi svobodni in človek mora nekako sam pri sebi tudi najti tisto mero in tisto svobodo uveljaviti na nek pameten način. Dobro, gremo zdaj gospod Gantar kot tretji. Zdaj, seveda, diskusija je velika in nekoliko končana,
Seveda je družbena hipokrizija velika, ne,